V drugi epizodi Čokoladni ugrizi bom govorila o ljubezni do sebe, o tem, kaj je potrebno, da jo resnično začutimo, kako lahko pridemo v stik s svojim notranjim mirom, kreiramo harmonijo v svoji okolici, kako lahko drug drugega podpremo in na kakšen način lahko vizualiziramo in vstopimo v prihodnost, ki si jo resnično želimo. Rada bi reflektirala o stvareh, ki so name letos pustile največji vtis. In prva od njih je ljubezen do sebe. Ugotovila sem, da ljubezen do sebe nima mej. In da je ljubezen do sebe je enako naši sposobnosti tolerance. Stvari, ki nam v resnici ne pašejo, ampak iz takih in drugačnih razlogov jih prenašamo. Ali smo bili naučeni, da jih prenašamo, ali mislimo, da jih moramo prenašati, da smo nekako prisiljeni, da si ne moramo v tem trenutku privoščiti, ne prenašati, ali pa enostavno se nismo dovolj začutili, ni se nam dovolj nabralo, da bi se lahko začutili, da bi prišlo do tistega mesta v nas, kjer potem stvar eksplodira. To se ponavadi zgodi ali v obliki izgorelosti ali v obliki neke bolezni, nenadnega razhoda. In jaz sem zelo dolgo časa raziskovala, kaj to sploh pomeni imeti sebe rad. Ker na to je nalepljeno toliko enih stvari, ne? Da človek poskrbi zase, pa da si da čas za sebe, pa da se umakne v svoje misli, da ugotovi, kaj želi, neodvisno od sveta in tako naprej. Ampak te stvari so pravzaprav zelo, zelo težke. Zahtevajo enega posameznika, ki se je resnično sposoben umakniti v neko samoto, ki je resnično sposoben biti sam sabo, ki je resnično sposoben nekega kritičnega razmišljanja, pa neke posebne perspektive do sveta, da bi se lahko pravzaprav dokopal do teh uvidov, ki naj bi bili tako rekoč samo njegovi. Moje osebno mnenje je, da smo tako zelo vpeti v neko matrico, ali v družinsko matrico, matrico sveta, da pravzaprav v končni fazi tudi biološko matrico, da bomo zdaj čist naše lastne misli, pravzaprav ne vem sploh, katere so, ker smo vedno pod nekim vplivom nečesa, ne? Ampak dajmo reči, da se nek posameznik približa temu, se pravi, da zna reči stop svoji okolici, da zna reči stop svojim impulzom, da se zna disciplinirati in prideti v stik z nečem v sebi, kar je resnično njegovo. Ta človek v vedno manj situacijah reagira avtomatsko, vedno bolj se zaveda, kaj se dogaja, vedno več prostora ima med dogodkom in reakcijo in vedno bolj zmore ustvarjati tisto, kar on želi. To pomeni, da več ni žrtev sveta, ampak vztraja na tem, da je aktivni soustvarjalec sveta. To pomeni, da ne glede na to, v kateri situaciji se znajde, da vedno išče pozicijo, v kateri prevzame odgovornost, da se je znašel v tej situaciji, poskuša razumeti, kako in zakaj se je znašel v njej, poskuša razumeti, s čim je on povzročil določeno interakcijo in potem poskuša aktivno, proaktivno iti v smer, ki si jo pravzaprav želi. In zdi se mi, da ko človek začne proaktivno vstopati v življenje, tudi začne veliko bolj čutiti samega sebe. Meni je recimo ful zanimivo, kako velikokrat, čeprav sem mislila, da vem, kaj čutim, je bilo to v bistvu še vedno dosti površinsko opažanje. In da je pod tistim površinskim občutjem, ko rečemo, saj sem v redu, ali pa, neki sem tako off. Ne, je pa zelo koristno razmisliti, kaj je tist, neki sem off.
zato da pridemo do še bolj bazične emocije. In je zanimivo, da tam se ponovadi skriva nekaj zelo konkretnega, kot je strah, jeza, žalost, v končni fazi tudi veselje in sreča in tako. In zdi se mi, da ko ima človek sebe rad, potem zmore stopati v stik s temi emocijami, s temi bazičnimi emocijami veliko lažje, veliko bolj se jih zaveda in tudi ne samo, da si da dovoljenje, ampak ve, da je v redu, da to komunicira, se pravi, tudi na pravi način, ne? In ko je človek v stiku s samim seboj, ko se čuti in ko je sposoben to na dober način komunicirati svetu, takrat je prisoten, takrat se ima rad. Zato, ker to je trenutek, ko človek ne tlači samega sebe. Mogoče situacije ne bo mogel rešiti v tem momentu, ve pa, kaj čuti. In ko človek enkrat ve, kaj čuti, kako se počuti, ko si to prizna in čeprav mogoče tolerira, pa lahko v sebi začne iskati rešitve, proaktivne rešitve, ki bodo razrešile to, kar ga daje. Ampak brez tega, da se resnično začutimo, da si resnično priznamo, kaj potrebujemo in ali to potrebujemo zaradi sebe ali zaradi pritiska okolice, ali je naš strah večji od naše želje, vse to lahko razrešimo zgolj, ko smo povezani samimi sabo. In zdi se mi, da ker živimo v tem resnično površinskem svetu, da je za vse tiste, ki si želimo imeti dobre odnose, še toliko bolj pomembno, da dajemo drug drugemu ta prostor, da se resnično posvetimo svojim občutkom in jih tudi dobro izrazimo. Ker na tak način bomo vedno ena na ena, vedno bomo v stiku s svojim telesom, vedeli bomo, kdaj smo utrujeni, vedeli bomo, kdaj bomo rabili prositi za pomoč, vedeli bomo, kdaj rabimo pauzo, vedeli bomo, kdaj rabimo zabavo, vedeli bomo, kdaj rabimo nekaj novega, znali bomo pravočasno stvari komunicirati, znali bomo povedati, da nas je strah in če imamo okrog sebe dobre ljudi, si bomo v tem lahko pomagali, prihajali nasproti in na ta način gradili tisto harmonično polje, ki ga pravzaprav človek potrebuje, zato da je ustvarjalen, miren in zato da lahko vizualizira življenje, ki se ga pravzaprav želi. Tisto, kar je mogoče meni osebno, pa verjamem, da večini od vas tudi, ampak meni res naporno, so negativna okolja. In potem imamo pa še ta problemček, da smo pravzaprav biološko zvezani na način, da naši možgani najprej skenirajo, kje je nevarnost. In že vnaprej pravzaprav iščemo stvari, ki so negativne, ki bi nas lahko ranile tako ali drugače. In človek potrebuje kar precej dela na sebi, da ugotovi najprej, da je tako zvezan po defaultu, potem, da je njegova okolica tako zvezana po defaultu in da se ogromno ljudi tega ne zaveda, ampak enostavno misli, da življenje tako mora biti in da je življenje v stresu normalno življenje. Tak človek rabi ogromno dela na sebi, da pride na drugo stran, bom rekla, svojega živčnega sistema, parasimpatičen del, ki se zna sprostiti, ki se zna umiriti, ki se zna povezati s tistim delom možganov, ki je ustvarjalen, ki je miren. In potem si zamišljati neke lepe slike, v katere želi stopiti v svoji prihodnosti. Ker dejansko imamo ljudje eno sposobnost vizualizacije in da žal večino te vizualizacije namenjamo slabim slikam. Čeprav se v tem trenutku nič hudega ne dogaja, recimo, da, ne vem, sedimo na kavču, vse je v redu, ampak mi smo sposobni pol dneva, en dan v glavi vrteti neke ene in iste katastrofalne misli, ki nam pravzaprav nikakor ne pomagajo. In ves ta čas bi lahko v glavi vrteli tudi neke pozitivne, dobre misli in bi si s tem ne samo dvignili energijo, ampak mogoče tudi
enostavno shiftnili način, kako pač komuniciramo s svetom, in zato je potrebna vaja. Te stvari, če se človek z njimi ni nikoli soočil ali pa če ne zna, grejo zelo težko. Nekdo, ki na sebi nikoli ni delal in pride iz službe, ko je pod stresom, potem ga okolica, bom rekla, znervira, da je pod stresom in ima mogoče 3 minute zase, da se umiri, je prvič slišal za neke čudne tehnike, kot so meditacija, joga, dihanje. Takemu človeku bo zelo težko verjeti, da je možno živeti z miru. Nekdo pa, ki se je temu mečka začel posvečati, ne vem, je začel dihati v prepono, je začel mogoče izvajati neke nežne vaje, se gre po nekem zelo stresnem dnevu najprej stuširati, si naliti topel čaj. Začne počasi kreirati okrog sebe mir, ki se mogoče ne zgodi preko noči, mogoče nekaj časa traja, da se vzpostavi, da se tudi človek sam navadi, da je to možno, ampak tega miru je v njemu vedno več in vedno lažje in vedno hitreje pade van. To ne pomeni, da ga situacije ne vržejo ven. Absolutno ga vržejo ven in dokler bomo na tem planetu, nas bodo situacije metale ven. Gre samo za to, kako hitro pride nazaj v svoj mir in kako hitro lahko preklopi sliko iz negativne v pozitivno. Vedno sem pa bila mnenja, da ker na svetu nismo sami, si lahko pri tem pomagamo. In če vemo, da si pravzaprav vsak od nas želi biti srečen in če vemo, da najboljše delujemo, ko smo v miru, ko smo v mehkem delu sebe, ko imamo dostop do najboljših občutkov, do najboljših slik, in če to drug za drugega vzpostavljamo, ko le zmoremo, takrat lahko začnemo graditi tisti harmonični svet, tisto harmonično okolico, ki je mirna in ki deluje iz višjih delov nas. Ne iz tistih nizkih, prestrašenih, kjer se vsi tepemo za en piškot, ampak iz višjih delov nas, kjer je bolj aktualno to, da je za vse dovolj, da si lahko pomagamo, da lahko sodelujemo in da ko sodelujemo, so stvari lepše in boljše. In to velja in za partnerske odnose, in za družinske odnose, in za odnose v službi in pravzaprav tudi za svet. Čeprav mi vsi vemo, da smo si zelo različni in da dva človeka v istem prostoru vidita eno stvar popolnoma drugače, ker je vsak od nas pravzaprav na neki svoji točki zavesti in gleda stvari na podlagi svojih izkušenj in svoje perspektive. In čeprav se tega zavedamo, se mi zdi, da se tega še vedno zavedamo premalo. Nekako smo navajeni na eno tako zelo agresivno komunikacijo, v kateri je veliko obsojanja in premalo čutanja sebe in premalo razumevanja perspektive drugega. In ne samo, da se moramo dobesedno naučiti pogovarjati drugače, mogoče že kdo od vas slišal za nenasilno komunikacijo, ampak to so oblike komunikacij, kjer lahko to, kar čutimo, povemo drugemu na tak način, da se drugi ne načuti napaden, ampak da je dejansko njegova ušesa lahko slišijo naš problem in je s tem tudi druga oseba veliko bolj pripravljena nam pridati naproti, ker se ne počuti napadeno in obsojeno. In ta način komunikacije je mogoče najlažji z ljudmi, ki jih ne poznamo tako dobro, najtežji pa s tistimi, ki so nam najbližje, pa ki so nam že dostikrat potegnili kakšen živec. Zdi se mi, da če zmoremo tako komunikacijo obvladati takrat, ko nam hoče odnesti piskar, smo resnično na odlični poti tega, da postanemo kreator svojega življenja. Veliko ljudi beži stran iz svojih okolij, iz svoje družine in potem poskušajo spremeniti svet nekje druge. Medtem ko mislim, da se mora vsak človek nekoč vrniti domov tako ali drugače, pogledati, v čem je pravzaprav odrasel, kaj so bile te stvari, ki so ga definirale
kateri programi in filmi ljudi okrog njega, njegovih staršev, okolice, vasi, mesta so ga definirale in so ga pravzaprav izoblikovale. In zdi se mi, da ko gre človek lahko nazaj in se s tem sooči, resnično dobi ogromno moč, da postane ustvarjalec svojega življenja. Za popotnico v leto 2025 bi nas povabila, da razmišljamo o stvarih, ki jih želimo ustvariti, da razmišljamo, kako bomo ustvarjalci svojega življenja in ne bomo zgolj reagirali na svoje življenje, in da razmišljamo, kako bi svojo imaginacijo uporabili za čim lepše slike, ustvarjali čim bolj harmonična okolja, razumeli, da ima vsak od nas neverjetno moč, ne samo zase ustvariti dober občutek, ampak pomaga tudi drugim, ki so v nekem trenutku, v nekem stresu, prestrašeni, da svojo energijo pomirijo okolico in tudi drugim pomagajo, da postanejo aktivni ustvarjalci in soustvarjalci na tem našem potovanju, ki se mu reče življenje. Tako da vam želim resnično lep prehod iz starega v novo, resnično lepe refleksije tega, kje ste bili, in da na te refleksije gledate kot na nek film in da veste, da bolj ko se soočite s samimi sabo, bolj ko ste v stiku s seboj, lažje boste zamenjali program, in želim vam, da boste ta program, ki ga boste vizualizirali, risali za sebe, delali in kreirali s takim užitkom, da boste zjutraj komaj čakali, da se zbudite in da ne samo s seboj, ampak tudi s svetom delite najboljše sebe. Mene je vedno najbolj radostilo, ko sem videla, da človek živi najboljšega sebe. Zdi se mi, da je to tisto ultimativno, kar človek lahko svetu da. In vam resnično želim, da se še bolj spojite s tem, da to v sebi še bolj začutite, eksplodirate v novo leto kot ena fenomenalna supernova.